prizadetih območjih. Nadnevna mreža ima tudi pozdravljene posledice. Prvi ukrep, ki veljal včeraj, je nižja trošarina za dizelsko gorivo. To se je posledično tudi pocenilo za 3,6 centa na 1,326 evra na liter. Spremenjena trošarina pa bo praviloma veljala do vključno 17. februarja. Vreme. Danes bo zmerno pretežno oblačno, po nekaterih nižinah bo zjutraj ponovno zvečer megla. Najvišje dnevne temperature bodo od 1 do 5, na Primorskem do okoli 11 stopinj. Jutri bo na vzhodu pretežno jasno, drugod pa bo zmerno do pretežno oblačno. Predvsem v hribovitih krajih zahodne Slovenije bo občasno rahlo deževalo, nad okoli 900 metri pa rahlo snežilo. Topleje bo, pihal bo okrepljen jugozahodnik. Zvečer se bodo padavine na zahodu krepile in v noči na soboto razširile nad vso Slovenijo. Meja sneženja se bo prehodno še dvignila. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 4 do 2, na Primorskem od 3 do 7, najvišje dnevne od 4 do 8, na Primorskem in v vzhodni Sloveniji pa do 12 stopinj. Obeti. V soboto dopoldne bodo padavine postopno ponehale, občasno se bodo pojavljale le v hribovitih krajih zahodne Slovenije. Meja sneženja bo med 700 in 1000 metri nad morjem. V nedeljo bo oblačno, občasno bo deževalo, pogosteje